Pozdravljeni, z vami sem Minka in danes bomo govorili o celični žalosti in o tem, kako se znebite žalosti. V glavnem, vsa čustva se zapisujejo na celični nivo in se dejansko prenašajo iz enega v drugo generacijo, iz ene generacije v drugo generacijo in se podedujejo tudi 9 generacij. In če vas zagrabi tako nerazložljiva žalost, da sploh ne veste, od kje je prišla, je mogoče nekaj, kar vi predelujete po svojem družinskem deblu. No, danes mi je poklicana ena gospa in ta gospa je bila, jaz vem, da ne bo jezna, zaradi tega, ker vem, da mnogi imate mogoče podobne težave, itak o imenih ne bom govorila, ampak v glavnem prišli sva do zaključka oziroma preko moje šole prišla do zaključka, da je po obeh dveh linijah, tako očeta kot mame, pobrala oziroma ona se je javila, da bo predelala vse, kar se tiče žalosti. In v tem življenju enostavno je bila magnet za razne dogodke, ki so ji povzročali še več žalosti. In vse je bilo povezano z žalostjo. V njeni zavesti ni hudobije, ni jeze, ni nič drugega kot samo eno morje žalosti. Jaz imam eno prijateljico in pri tej prijateljici sem opazila tako kot, v glavnem, kot da je za očmi veliko jezero same žalosti. In tudi pri tej moji prijateljici, ona v svoji zavesti nima nič hudobije. Ker nekateri so tako zlobni v sebi, lažje ranijo nekoga drugega. Nekateri, med te tudi jaz sama spadam, jaz pač ne moram ran drugih ljudi, ampak se omaknem in pestujem to svojo žalost. Mogoče je povezano tudi z znamenjem, sploh kdor ima v znaku vodna znamenja ali pa pod znaku, je bolj vezan na neko čustvovanje. In v glavnem vse to, ta čustva pač nekje se morajo izraziti. In izražajo se preko celic. No in kaj se potem zgodi naprej? Zadnjič sem preko webinarja vas učila o tem, kako v bistvu vse ta žalost oziroma vsa čustva grejo preko limfnega sistema ven iz našega telesa. In da je limfni sistem v našem telesu tako kot kanalizacija. Če gledamo žilni sistem, ki ga napaja srce, poganja srce, vemo, da žilni sistem, da se kri čisti v ledvicah, pa se čisti tudi v jetrih, pa da se obnavlja v vranici, in to vse vemo. Ampak o limfi vemo bolj malo. Vemo, da v bistvu ženska, ki imajo celulit, je tukaj v bistvu zastala limfa. Recimo, ne vem, če ste vedeli, ampak kdor ima težave s ščitnico, ima po vsej verjetnosti tudi težave z limfo. No in to je sistem kanalizacije v našem telesu. In kaj napaja ta sistem kanalizacije v našem sistemu, da se čisti? Kar nima srca, kar se ne prepoganja preko srca, ampak se poganja ta limfni sistem preko trebušne slinovke, preko globokega dihanja in preko smeha. In zdaj poglejmo, bolj kot si žalosten, manj se smejiš. In dejansko, bolj kot si žalosten, bolj zastajajo čustva v tem notar. In potem še, ko obtičiš na kauču, ko ne moreš, ko ne greš na sprehod, ko ne hodiš, ko se ne zadihaš, ko ne delaš nekaj za sebe, ko ne delaš tibetanskih vaj, kaj se zgodi? Še več teh celičnih strupov ostaja v telesu. In seveda potem na podlagi tega nastane najprej zakisano telo, potem naslednja stvar pa seveda se lahko razvije tudi kakšna bolezen. No in v glavnem, celična žalost. Šli bomo preko prehodu na vodobo, kako napojiti svoje telo z večjim občutkom radosti. Se pravi, zdaj nekaj sporočil za vas, ki čutite, da je čas, da vnašate v svoje telo več radosti in se znebite žalosti. Prehod v novo dobo. In to je prehod v novo dobo. Čeprav ta trenutek mogoče še ne vidite, se na obzorju že kaže nov dan. Je prehod v novo dobo. In vam povem, kaj meni prenaša tale prehod v novo dobo. Vam bom pa povedala. Zavedam se, da mi pripada sreča. Višje zavedanje prinaša v moje življenje obilje na vseh ravneh. Potrpežljiva sem,
saj je za prehod potreben notranji mir. Naj se zgodi na ljubeč način in to s hitrostjo, ki je pravšna za mene. Zavedam se, da me podpirajo vsa bitja svetlobe. No, da vam pa povem nekaj o moji radosti. Lastovke so se vrnile. In v glavnem lansko leto smo imeli prvo gnezdo lastovk. V glavnem smo bili priča temu, da sta dve lastovki izbrali gnezdo, ki bo sta postavljen prostor za gnezdo. Začeli sta graditi in potem sta imeli mladičke, 6 mladičkov. In dejansko smo spremljale razvoj teh mladičkov in potem, ko so poleteli, kako je zgledal. In zanimivo, recimo, ena stvar, ki je povezana prav s temi našimi ptički, je to, da ko sta gradila gnezdo in potem, ko sta hranila mladičke, se nista prepirala, jaz sem letel 3-krat in nisi bila tam in tako naprej, ampak sta se izmenjevala. In sta skrbela za te mladičke in zdaj so se vrnile lastovke, ne morem reči, a je to isti parček, ampak v glavnem, dosta že spet šla v gnezdo in dejansko je tako, naše lastovke so nazaj. No, zdaj pa prejšnji teden sem pa še nekaj naredila. Pa ne vem, če sem vam že govorila preko YouTube-a, ampak razmišljam že o svojih kokoših 1 leto. Ja, seveda, odkar sem se preselila, 1,5 leta. Odkar sem se preselila, mečkam zajčnike zadaj za hišo in pač zajčkov ne bi imela, ampak bi pa imela kure. In sem razmišljala pa, bi imela kure. V glavnem, prejšnji teden sem stopila v akcijo in imamo 10 kokošk oziroma mladih pišk in 1 petelina. In vam povem, toliko so smešne, pač zdaj sedimo pred tistim zajčnikom in opazujemo kure. In kaj ne vam rečem? V življenju lahko najdeš toliko dobrih stvari, toliko radosti, toliko lepih stvari. In ne nazadnje, ja vem, pa človek reče, ja veš, ampak imam toliko težav. Vem, kdo jih pa nima. Kdo jih pa nima? Ampak gre se za to, da presekaš tisto, kar se ti dogaja, ti stok misli in si pripravš nekaj, enostavno si daš vprašanje, kaj bi meni ta trenutek povečal občutek radosti. In jaz si še zmerom naštimam glasbo zvečer in plešem, pač tako, da me noben ne vidim, ampak v glavnem, meni je to fajn. Gre se za to, da najdeš stvari, v katerih uživaš, da vam povem, kaj se je zadnjič zgodilo. Zdaj, seveda veste, ne, da imam ljubezen že par mesecev. Jaz sem bila na Hrvaškem, on je imel pač en nastop, ker je violinist. In je bila ura polnoči, ko sva se vračala, pač bila sva v enem mestu in se iz enega bara ven sliš, pač mislim, da je od Stavrosa, dal bi 100 Amerika, sve bi dal, da bi sedel na verandi in gledal valove. V glavnem ta muzika je bila od Stavrosa. Jaz, joj, glasba je. Greva noter in tam je bilo nek 10 pijanih moških in vam povem, meni je bilo dober, pač eno pijačo sva popila in pa sva šla naprej. In kar je rekel, joj, veš, tole je bilo pa navarna, veš, kaj se bi se lahko zgodil? Ja, lahko bi se, ampak se ne. Pač enostaven narediš včasih tudi kakšno traparijo, ja, čeprav včasih je bilo že tako ops, a ne? Ampak kakorkol ne biti preveč resni v vašem življenju. Ker če ste preveč resni v vašem življenju, se boste pač začeli počasi ubijati, a ne? Ja vem, pa je toliko stvari za narediti, pa je toliko stvari, pa toliko skrbi, pa vem. Ampak, eno stvar, prav občutek imam tisto, ženska, ki je preobremenjena. Kako naj najdem radost, če sem preobremenjena? Ja, tako da rečeš ne, ni druge. Tako da kakšni stvari rečeš ne, ne zmorem. Da kakšni stvari rečeš, ne morem biti pri vsaki pasi procesiji. Pač vrednote si postaviš. Kaj je zate najbolj pomembno? To, da si pri vseh športnih dejavnostih, pa na vseh govorilnih, pa povsod prisotna, da rečejo, ona je dobra mama,
Si mogoče kdaj rečeš, ne morem, pa si doma z otroci, pa gledaš risanko. Čemu daješ prednost? Dajte prednost tistemu, čemur vam, kar vas osrečuje, kar vam nosi več radosti v vaše življenje. Vem, potem pa rečete, ja, pa človek ne bo nič več delal. Ne. Če te delo tako ubija, pomeni, da si moraš najti nekaj, v čemer uživaš. Ni druge. Ker če te delo ubija, pomeni, da nisi v ta pravi službi, nisi med ta pravimi ljudmi. Ja, kako bomo pa preživeli? Ne vem. Dovolj, da se ti zgodi čudež, ker v življenjih se dogajajo čudeži. Gremo naprej. Naslednje sporočilo o radosti je: bodi naravnana na vibracijo izobilja. Izobilje čutiš povsod. Dejansko ta karta, vsakič, ko vam berem karte, pride ven ta obilje, občutek obilja. Prav zanimivo je, kako je ta občutek obilja povezan s tem, da je enostavno to je vibracija. To ni povezano s tem, koliko imaš na računu, to ni povezano z ničemer, razen s tem, s tvojim notranjim občutkom. Lahko nimaš na računu nič, ampak občutiš obilje ljubezni. Lahko nimaš na računu nič, pa občutiš obilje zdravja. Lahko nimaš zdravja, pa občutiš izobilje, obilje nove energije, ko pogledaš ven. Ne, ker, lejte, karkoli mi želimo ustvariti v svojem življenju, je pomembno, da najprej imamo vibracijo tega, ker ta vibracija pritegne še več tega, kar želimo. In zavedajte se, da tebi, ki tole poslušaš, pripada izobilje vsega dobrega, izobilje dobrih odnosov, izobilje ljubezni, izobilje na finančnem področju, izobilje zdravja. Dovoli, da si ozdravljena. Bodi odprta za nove ustvarjalne zamisli, ki bodo človeštvu koristile na številnih področjih. Dovoli, da si v izobilju poplačana za svoje delo. Zavedaj se, da vse, kar potrebuješ, z lahkoto prihaja v tvoje življenje. In to je spet radost. Vibracija obilja je lahko samo povezana s tem, da se usedeš na travo in začneš nabirati marjetke. To je vibracija obilja. Vibracija obilja je lahko povezana s tem, da se usedeš pod drevo pa začneš šteti listke. Vibracija obilja je povezana s tem, da se usedeš ob potok in poslušaš to vibracijo, ki prihaja. Ali pa se samo usedeš in poslušaš ta trenutek, kako se ptički pogovarjajo. To je vibracija obilja. In ko imaš to vibracijo, občuti to radost, ki jo občutijo ptice, in to je to. To je tisto, kar prinaša radost. Gremo naslednja karta pa je: ti si sonce, ti si žarek sprememb. Karta 39. Sonček. Nastal se izobilje sončnih žarkov. Izobilje sončnih žarkov. Na svet si poslana, da ljudem svetiš. Stvarstvo te potrebuje prav ta trenutek. Povezuj se z izvorom svetlobe. Dovoljuj, da te vsako jutro napolni nova energija. Dovoli, da sončna energija sveti v tvojem srcu in dovoli si žareti v ljubezni. Včeraj smo šli s hčerkam na sprehod, tukaj Napoleonova pot, ki je tako pravljično lepa, iz občin, pa prideš v deželo Proseka, se pravi, to je že na italijanski strani, ampak tako je čez mejo. In v glavnem to je 5 km v eno smer in 5 km v drugo smer, krasna pot nad morjem, pač čudovit je. V glavnem, in z eno družino smo kar naprej se prehitevali, mi z dvema psoma, ki sta po svoje vohala in lulala in tako naprej, in mlad zakonski par z enim otročkom. No, in sem potem jaz hčerkam razlagala, da kako pomembno bi bilo, da v celestinski prerokbi piše, da če z nekom kar naprej tičiš skupaj, da če bi si mi vzeli dovolj časa, da vprašamo to osebo, da zvemo, kakšno sporočilo nosi ona za nas, oziroma imamo mi lahko
za njo nek odgovor. Se pravi, da nobeno srečanje ni naključno. In če bi si mi vzeli dovolj časa, da bi dejansko se pogovorili s to osebo, bi videli, da je srečanje z nekim na, da je srečanje na ključ. V glavnem, in spet povezano s to radostjo. Ko se nadihaš svežega zraka, pride, pač se prepona začne delovati, in ko deluje prepona, si dejansko poženeš limfni sistem v obtok. Poleg tega, ko se nadihaš novega zraka, ne, pride dobesedno v naš krvni obtok več kisika. Ko imamo več kisika, avtomatično se začne razstrupljanje. Pač vse to je med sabo povezano. Povezan je s tem, da enostavno dovolimo, da vstopi v naše življenje več radosti. Zdaj pa pojmo še mečkaj na podzavest, pa vzorce družine. V glavnem, kdor v svoji podzavesti nosi to težo svoje družine, ki je povezana s kronično žalostjo, dejansko ne začne delati zdravilno molitev dekodiranja in začne čistiti najprej svoje zdajšnje, se pravi odraslo življenje. Potem naj gre na življenje, ki je povezano z zgodnjim otroštvom. Se pravi, v zgodnjem otroštvu, kaj te je ranilo. Enostavno greš pogledat svoje čustvene rane. In ko to predelaš, potem greš naprej in greš pogledat svojo mamo. Kaj po mamini liniji te žalosti? Pa potem po očetovi liniji, kaj te žalosti? Sploh tiste družine, ki predelujete zasvojenosti, alkoholizem, mogoče neko otopelost, neizražanje čustev. Dajte pogledati, kaj imate za predelati po družinskem deblu. Ker te korenine so tiste, kar vleče naprej. Ne? Po družinskem deblu dobiš pač porcijo. No in ko to predelate, mogoče vzemite v roke knjigo, ko imajo duše žur, in začnete tukaj notar pri sindromu Marije Magdalene. Pa potem nadaljujete z vsemi temi vzorci, ki so povezani pač z vašo dušo. Kaj vi vlečete kot duša za sabo in kaj imate za predelati? Ponavadi pri teh kroničnih žalostih, kroničnih čustvih je vse povezano s preteklimi življenji. Recimo, jaz sama, kar sem imela za predelati, je bilo povezano s tem, da je bilo ogromno strahu, strah pred izgubo družine, strah pred izgubo, da mi bo mama umrla in strah pred tem, da bom izgubila otroke. Se pravi, to so trije taki ključni strahovi, ki sem jih jaz predelovala. Poleg tega pa grozna žalost zaradi partnerskih odnosov. Se pravi, partner, ki me ne ljubi. In tukaj noter pač ta žalost me je dobesedno dušila. Jaz vem, da če ne bi naredila nekaj v tej smeri, jaz vem, da bi zbolela zaradi ščitnice in že sem imela takrat, ko sem bila še poročena, težave z glasom. Recimo, spomnim se, da sem bila 3 tedne brez glasu. In dejansko me je že toliko močno dušil, da nisem več mogla. In če se v vašem življenju dogaja, da ne morete več, dajte se ustaviti, pa se vprašajte, kaj dejansko me ta lekcija, ta težava uči. Kaj predelujem? In ja, ko začnete brskati po tej žalosti, nič ni narobe, če jočete. Pojdite k vodi, pač vzameš, jaz takrat, ko sem čistila mojo žalost zaradi partnerskih odnosov. Spomnim se, da smo bili na eni delavnici, šla sem k morju in sem pobirala kamenje in jih metala v vodo, ampak jaz sem tulila kot žival. Dejansko to je bilo toliko bolečine v meni noter, da dejansko je mogla iti na nek način ven. Spomnim se, da sem velikokrat tekla v gozd, še v Škofji Loki, in izbirala take poti, da sigurno nisem nikogar srečala in dejansko, ja, tulila kot žival. Ker sem mogla dati vso to žalost ven. Ker v nasprotnem primeru bi me zadušila. In če se vam to dogaja, če ste že bolni, pač naredite nekaj drugače. Ker to, kar ste delali do sedaj, vas je pripeljalo sem, kjer ste. In zdaj, če boste naredili nekaj drugače, boste videli, življenje se bo spremenilo. Res se bo spremenilo.
In ja, naša vibracija privlači podobne ljudi. In če imamo žalostno vibracijo, privlači še več ljudi, ki nam pokažejo, da smo lahko še bolj žalosti. In ko je naša vibracija na radosti, privlačimo v naše življenje ljudi, ki nam večajo občutek radosti. Pač tako grejo te zadeve. Tako da, dovolite si občutiti svoje čustva, dovolite, da grejo ven tista težka čustva, ki vas bremenijo, in dovolite, da se vaša duša napolni z energijo v radosti. Veste, katera beseda, jaz se spomnim, ko ti duša poje od radosti. To moraš občutiti, ko ti duša poje od radosti. En tak moj radosten spomin je, ko smo s prijatelji šli, za 3 dni smo šli na Triglav, pa potem po Sedmerih jezerih, pa na kočo pod Bogatinom, pa potem na Komno, ali pa kočno tam dol, pa pol Bohan, te dva mešam. V glavnem, 3 dni, to je bilo lepo. Pač izbirajte kraje, izbirajte ljudi, izbirajte dogodke, ki vam večajo radost. To je izbira. In tam, kjer non-stop se dogajajo ene in iste drame, dovolite, da mečkan utišate. Vam povem eno tako, eno družino, ki jo poznam. Ena prijateljica mi je govorila o tem in rekla, vsako nedelo imamo kavo. In vsako nedelo so se pogovarjali o sosedih. In potem, se je tako zgodilo, da so se jim manj ločile poti. In v glavnem, kakorkoli, enkrat jo potem vprašam, kako je pri njihovi družini, kaj se dogaja, in ona pravi. Še vedno se pogovarjamo po sosedih, pa mislim, da jih ni 10 let vmes, ampak še vedno se pogovarjajo o sosedih. Nič se ni spremenil, lejte. Če vam nek dogodek predstavlja toliko teže, pač tja ne hodiš. Ali pa hodiš manj pogosto. Recimo, ko sem se jaz učila postavljati meje, recimo pri moji mami, spomnim, da ko je začela, pa to ni v redu, sem rekla, lej, ne želim tega poslušati, povej mi kaj lepega. Pa je bila tih. Sem rekla, lej, pa bo pa rajš tih. Ker ne moreš biti kož za odpadke za nekoga. In danes recimo, ko se slišva, se pogovarjava koristne zadeve in mi toliko fino, pa toliko sem hvaležna, da sem predelala moja čustva do moje mame in da dejansko imamo danes lep odnos. Mislim tako, wow! Kaj se lahko dosežeš samo s tem, ko ti rešiš svoj odnos? Gremo še na Ošetove sporočila, potlačitev, to odlašanje in zaupanje. 3 karte iz Ošetovih kart, v glavnem, vam bom pokazala sliko. Lahko, da ste zvezani z vrmi, ki vas tako močno vežejo dovolj in te korenine so gnile od vsega. In to je vir tega, da ne morete iti naprej, da ste tako kot zapornik, ki veste, da obstaja lepši svet, ampak ne morete naprej, živite v sivini. In zdaj samo še zaupajte in se spustite in pustite preteklo za seboj. Čakajte, bom šla še na 2. Pustite preteklo za seboj in začni izbirati tiste stvari, bodi pogumen. To, če mogoče ta trenutek se zdi, da ni poti, lejte, življenje vedno najde pot. Vedno. In še ena karta. Tako, kaj je prišla prehod v novo dobo, povezujte se z virom svetlobe. In svetloba je pri ljudeh, tisti, ki vam nosijo svetlobo, s tistimi se povezujte. V narava, ki je polna svetlobe, pač to vam nosi novo energijo. In dovolite, da se zgodijo v vašem življenju čudeži. Veste, kaj gre skozi mene? In molite. In prosite angele za pomoč, in prosite za čudežne rešitve, in molite za ljudi, ki so vas ranili, in prosite za njih, in prosite za svojo spremembo,
in predvsem počistite svoje kode z zdravilno molitvijo dekodiranja in boste videli, vse okrog vas se bo spremenilo. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in ja, pri vsem, kar se vam dogaja, naj vam pomaga Božji blagoslov.